Tako, spoštovani vsi prisotni, prav lepo pozdravljeni na informativnem dnevu, ki ga namenjamo predstavitvi skupnega doktorskega študijskega programa Upravljanje in ekonomika v javnem sektorju. Moje ime je Janez Stare, sem profesor na Fakulteti za upravo in tudi koordinator doktorskega programa. Morda na začetku samo dve, tri besedi o sami strukturi in pa današnji predstavitvi. Najprej, ker gre za skupni študijski program, pomeni, da ga izvajamo skupaj s fakulteto na Reki, ekonomsko fakulteto na Reki. Vpisujemo študente iz različnih geografskih področij, če tako rečem, kar pomeni, da je veliko tega našega dela vezanega na tuji jezik. Zato bo del oziroma nadaljevanju del te predstavitve tudi v angleškem jeziku, vse kar se tiče prosojnic. Jasno pa, ker je ta prva predstavitev namenjena predvsem študentom, ki ste verjetno doštudirali v Sloveniji, pa bomo izvajali takole ustno, bi rekel, v slovenskem jeziku. In drugo, sama predstavitev se tudi snema, to pa zato, da jo bomo lahko uporabili v nadaljnje promocijske namene. Dovolite mi, da vam najprej predstavim strukturo današnje predstavitve, današnjega informativnega dne. Razdeljena je v 3 vsebinske sklope. Najprej vam bomo predstavili, kdo smo, se pravi kratka predstavitev Fakultete za upravo. Nato bomo predstavili vsebino in pa strukturo študijskega programa in na koncu tudi vpisne pogoje in morda še kakšne druge pogoje oziroma odgovore na vprašanja, ki vas bodo zanimali v zvezi z vpisom v program. Najprej na začetku pa bi rad pozdravil našega dekana, profesorja dr. Mirka Pečariča, bi ga prosil, da tudi on pozdravi in pa predvsem tudi, da predstavi Fakulteto za upravo. Pa spoštovani dekan, kar prosim. Hvala za besedo. Torej, spoštovane kandidatke in kandidati našega skupnega doktorskega programa, vse lepo pozdravljam. Danes imam ta privilegij, da sem pred vami kot predstavnik Fakultete za upravo, kot članice Univerze v Ljubljani, ki pozdravljamo torej novo generacijo študentov. V imenu celotne fakultete in vseh ostalih, bi rekel, pedagoških in nepedagoških delavcev vas iskreno pozdravljam vsakega posebej. Zakaj? Zaradi tega, ker ste se pogumno odločili in podali na pot novega intelektualnega raziskovanja in napredka. Pridobivanje doktorata ni običajen podvig. Zahteva strast, intelektualno radovednost in pripravljenost premikati meje znanja na izbranem področju javne uprave. Kot kandidati tega programa boste pokazali vaše akademske sposobnosti, ki pa bojo tekom življenja presegale zgolj formalne ocene in nagrade. Dejansko gre za vašo strast do razkrivanja zapletenosti uprave, željo, da bi pomembno prispevali k temu področju in zavezanost k ustvarjanju pozitivnega vpliva na celotno družbo. Vaša prizadevanja lahko spremenijo način, kako dojemamo in izvajamo dandanes upravo in kako bomo utirali pot učinkovitejši, pravičnejši ter bolj trajnostni prihodnosti. Naj bo vaša nadaljnja pot študija polna razsvetljenja, odkriti in pa seveda tudi osebne rasti. Ne pozabite, da niste le kandidati, ampak vir znanja. Prihodnost čaka in z njo tudi mi, da jo razsvetlite svojim sijajem. Seveda pa vsaj upam, da s pomočjo naše Fakultete za upravo, brez katere je težko konec koncev tudi pridobiti interdisciplinarna znanja, s katerimi boste osvajali, bi rekel, nove vrhove. Kar se tiče same naše fakultete, naj povem, da se ponašamo z dolgo tradicijo, datira ustanovitev njena vse v leto 56 in od leta 1975 smo postali tudi polnopravna članica Univerze v Ljubljani. Kar se tiče same fakultete, smo vodilna izobraževalna in raziskovalna inštitucija na področju javne uprave v samem našem področju in seveda tudi širše, kot bomo videli v nadaljevanju. Sama javna uprava seveda zahteva interdisciplinaren pristop in tako je tudi naravnan naš študijski program, torej predstavlja in podaja raznolike vsebine s področji uprava, organizacija, ekonomije, menedžmenta in informatike. Vsega skupaj nas je okoli
tisoč študentov z približno 80 zaposlenimi, kar predstavlja torej neko homogeno skupnost, na doktorskem programu pa še toliko bolje, kjer se dejansko kandidati in profesorji med sabo poimensko poznamo in na ta način lahko lažje delujemo, kar je konec koncev seveda tudi potreba in zahteva samega študija. Glede na našo letnico ustanovitve in desetletna prizadevanja, seveda lahko rečem, da so obrodila tudi sadove v smislu številnih mednarodnih priznanj in nagrad. Ena izmed njih, s katero se seveda najbolj lahko ponašamo, je Evropska akreditacija za javno upravo, kjer za drugostopenjski študij, ki torej tudi na evropski ravni priznava kakovost naših študijskih programov in seveda v tej celotni regiji Evrope bi lahko rekli, da smo vodilna inštitucija na področju javne uprave. To nam priznavajo tudi zunanji partnerji, kar predstavlja pravzaprav 80 sklenjenih mednarodnih partnerskih sporazumov s tujimi univerzami, kar rezultira v približno 40 izmenjavah študentov na leto. Samo delo seveda pogojuje tesno sodelovanje tudi v mednarodnem prostoru z številnimi drugimi institucijami in sodelovanji drugih univerz, s katerimi delujemo, bi rekel lahko, da na tedenski bazi. To pogojuje seveda tudi vsakodnevno prizadevanje, ne samo za študij, pač pa tudi za neke druge dejavnosti, raziskovanje, katerega pravzaprav rezultat je tudi naša znanstvena revija, tako imenovan CEPAR, kjer objavljamo naše znanstvene članke, ki so seveda datirane tudi v številnih mednarodnih bazah. Fakulteta se po drugi strani ponaša seveda tudi z sodobnim raziskovalnim centrom, ki ponuja številna usposabljanja in izobraževanja za že uveljavljanje kadre na področju javne uprave. Jasno pa, tako kot vsaka fakulteta, še posebej mi na področju javne uprave, se seveda osredotočamo v smislu našega poučevanja in raziskovanja na ekonomiko javnega sektorja, na javne finance in na menedžment v javnem sektorju, vključno z upravnim pravom, javnimi politikami, informatizacijo, e-upravo, človeškimi viri in na splošno javno upravo kot tako, kar pomeni tako, bi rekel, zelo veliko, raznoliko, interdisciplinarno znanje, ki ga boste ali pa ki se dnevno uporablja pri delu v javnem sektorju. Hvala dekanu za te besede in pa predstavitev fakultete. Zdaj bi pa nadaljevali kar s predstavitvijo študijskega programa. Pri tem lahko rečemo, da študijski program, njegova glavna značilnost je interdisciplinarnost in pa multidisciplinarnost, predvsem pa, da je namenjen kandidatom, ki želijo ali pa ki že delajo v poklicih, ki zahtevajo in pričakujejo znanstveno-raziskovalno dejavnost na področju upravljanja in pa ekonomike javnega sektorja. To pomeni, da preučujejo, oblikujejo, razvijajo, uporabljajo nove metode, tehnologije, znanja, predvsem pa tudi iščejo ideje za neko boljšo javno upravo, nek boljši javni sektor. Zdaj prav gotovo je program pomemben za razvoj upravnih ved, konec koncev na osnovi programa preko raziskav, preko ugotovitev tako študentov kot sodelujočih profesorjev prinašamo novo znanje v okolje, tudi za razvoj na nek način poslovnih ved, se tule povezujemo upravo in pa še širše vidike te uprave, potem na osnovi spoznanj tudi doktorskega študija razvijamo nove programe, bodisi da so to izobraževalni programi, bodisi da gre za področje raziskav na področju upravnih in pa tudi poslovnih ved, predvsem pa želimo z nekimi znanji, ugotovitvami, konec koncev tudi razvojnimi trendi spodbuditi razvoj modernizacije javne uprave oziroma javnega sektorja. Doktorski program je zelo interdisciplinaren, saj že iz tega uvodnega nagovora dekana ste lahko slišali, koliko nekih področij, vsebin se prepleta, generalno na fakulteti rečeno, nič drugačna slika, pa tudi v tem programu
Skratka, prepletanje pravnih, upravnih, organizacijskih, informacijskih, menedžerskih in drugih vsebin je ena izmed značilnosti tega programa. Zdaj, če pogledamo nekoliko strukturo programa, tu je zdaj nekaj splošnih informacij v študijskem programu. Skupni doktorski program pomeni, da je skupen z nekom, v tem primeru je to Ekonomska fakulteta Univerze na Reki. Program traja 3 leta, program 3. stopnje, ta 3. stopnja verjetno veste, tako se po novem reče doktoratu ali pa doktorskemu študiju, in sam program je vrednoten 180 krediti, to je pa neka mera, po kateri merimo zahtevnost študijskih programov. Vsako leto vsebuje, v vsakem letu je možno oziroma je potrebno tudi pridobiti 60 kreditov, program pa se izvaja v obliki izrednega študija. Imam organizirana predavanja v času, ki je na nek način primeren ali pa bolj primeren za, vsaj tako verjamemo, za študente, ki študirajo v delu, to so zdaj te popoldanske ure, praviloma tam ob 4:30 popoldan začenjamo in pa nekje tam do 7:30 zvečer. Je pa seveda tudi odvisno, ali gre za neke splošne skupne predmete, tam, kjer je teh študentov več. Več še vedno pomeni razmeroma malo, ker letno vpisujemo tam okrog 6, 7, 8 študentov, kar pomeni, da se lahko tekom našega dela zelo približamo študentu in tudi želimo potem preko aktivnosti, preko seminarskih nalog, ki jih morda delate raziskav, se zelo neposredno navezati tudi na temo vaše doktorske disertacije, kar z drugimi besedami pomeni, da s tem, ko pri različnih vsebinah absolviram določeno študijsko snov, jo tudi neposredno lahko povezujem s temo doktorske disertacije. Zdaj, znanstveni naslov je opredeljen kot doktor oziroma doktorica znanosti v slovenskem jeziku in pa program ima trajno akreditacijo tako v Sloveniji kot na Hrvaškem. Kar se tiče pogojev za vpis v študijski program, je prvi pogoj seveda dokončana predhodna izobrazba podiplomskega študija, zdaj bodisi, da je to program 2. stopnje, bolonjski program, bodisi, da gre za nekdanje magistrske programe, znanstveni magisterij ali pa tudi razne programe specializacije. Zdaj, odvisno od tega, kaj je vse tisto, kar ste študirali, potem tudi tehtamo kredite ob vašem vpisu, če ste dokončali recimo 2. stopnjo ali pa mogoče nekdanje univerzitetno izobrazbo, potem se vpišete v 1. letnik, normalno delate izpite, napredujete. Če pa imate dokončan znanstveni magisterij, potem vam pa v 2. letniku priznamo določeno število ECTS-jev, kreditnih točk, kar pomeni, da vsaj kar se tiče izpitov v 2. letniku, jih nimate, jasno, če tega ne želite. Imate pa neko drugo raziskovalno delo, ampak s tem, ko ste morda zaključili znanstveni magisterij, so vam pač te stvari, ti krediti tudi priznani. Vkolikor ste dokončali izobrazbo nekje v tujini, na magistrski stopnji, potem je pač potrebno pridobiti ustrezno odločbo oziroma urediti ustrezno priznavanje tega izobraževanja, tako da vas lahko ustrezno tudi uvrstimo v sam sistem. Kar se tiče povprečij, tudi tule je neko merilo, vsaj v našem sistemu bi rekli 7,5 povprečje ocen na predhodne izobrazbe, kar pa ni absolutni kriterij, se imamo tudi potem neko določilo, če bi bilo pa to povprečje morda nekoliko nižje, potem tudi z nekim argumentom nekoga, ki je avtoriteta, z nekim priporočilnim pismom, če bi tako rekli, lahko tudi pretehtamo in vas vpišemo v program. Zdaj, če bi želeli, ko boste imeli karkoli že, vprašanja karkoli, lepo povabljeni, tule je naslov našega študijskega referata, to se pravi podiplomski afnfu.uni-lj.si. Skratka, na tem naslovu dobite morda še tiste druge informacije, ki danes ne bodo povedane ali pa bi želeli morda še kaj
več je kaj dodatnega glede na vaše zanimanje. Zdaj, rekel sem, ker imamo študente iz različnih delov sveta, nekaj iz Azije, nekaj iz Afrike, nekaj iz področij bivše skupne države, potem pa jasno tudi slovenski študentje. To pomeni, da je večina obveznosti, saj na začetku, v prvem letniku, ko so ti skupni predmeti, večino tega poteka v angleškem jeziku. Pri ostalih predmetih, ki so pa izbirne narave, do tega še pridemo, je pa potem pač odvisno tudi od same skupine. Zdaj spet, če je skupina mešana, jezikovno, potem je to angleški jezik, če so pa recimo samo slovenski študentje ali pa recimo, če bi bili morda pri nekem izbirnem predmetu sami, potem je to tudi v slovenskem jeziku. Zdaj, mogoče se to čudno sliši, če bi bili pri izbirnem predmetu sami. Gre preprosto za to, da je teh naših izbirnih predmetov veliko, da vas želimo usmeriti točno tisti predmet, ki bo najkoristnejši za vaše doktorsko delo, in ker je teh predmetov tam samo na seznamu naše fakultete, tam čez 20 skupaj z Reko pa čez 30, je jasno, da se zelo hitro zgodi, da je lahko tudi samo en sam študent, kar pa pomeni verjetno neko boniteto za vas, saj se lahko profesor še drugače, še bolj poglobljeno loti sodelovanja z vami. Morda še par odgovorov, zakaj bi sploh študirali na skupnem doktorskem programu upravljanje in pa ekonomika javnega sektorja. Predvsem to povezovanje vsebin, interdisciplinarnost, medpredmetna narava programa, ki na nek način odraža to interdisciplinarnost in multidisciplinarnost, je prav gotovo ena velika, velika prednost. Po drugi strani pa, če pogledamo življenje, pravzaprav noben izziv, noben problem, noben izziv ni takšen, da bi bil rešljiv samo z neko naravo, z neko vsebino nekega znanja. Vedno je povezovanje, če ne drugega, je to lahko pravno in pa informacijsko področje, ekonomsko in pa pravno, informacijsko, kadrovsko, skratka, vedno se te vsebine prepletajo, in prav to je tudi ena izmed največjih odlik tega našega študija. Zdaj, kar se tiče samih predmetnih področij, jasno, prejmete tudi ustrezno metodološko znanje, metodološke predmete. Tule bomo videli kasneje, imamo dva temeljna metodološka predmeta. Izberete sicer en predmet, ampak študentom tule zelo priporočamo, da izberejo tudi drugi predmet oziroma da se vsaj udeležijo predavanj, to pa zato, da bi dobili čim širšo sliko, če temu tako rečemo, tudi z vidika same metodologije, ker prav gotovo bo potem lažje pri samem študiju in pri pripravi raziskave oziroma pisanju doktorske disertacije. No, potem pa jasno, poleg metodoloških predmetov, predmeti iz upravno-pravnega področja, organizacijskega, ekonomskega, vodenje, informatika in tako naprej, tudi politologija, skratka res en tak zaokrožen nabor vsebin. Vedno, ko imamo študijske programe, se pogovarjamo tudi o kompetencah. Kompetence je tisto, kar boste na koncu obvladovali. Zdaj, ena od prvih kompetenc je prav gotovo vezana na razumevanje teoretičnih konceptov z področja upravnih, tudi poslovnih ved. Zdaj, te osnovne predpostavke, neke osnovne logike, osnovne teorije so prav gotovo pomembne. Zdaj, ker študenti ali pa kandidati dostikrat prihajate z različnih fakultet, vam v prvem letniku ali pa ob začetku tega študija, tudi za vse tiste, ki ne poznate ali pa niste bili tako, bi rekel, soočeni tekom študija s temi vsebinami, ali pa bil ta študij že pred mnogimi leti, vam na nek način pomagamo, damo neka gradiva, vas usmerimo, tako da so tudi te osnovni teoretični koncepti hitro usvojivi. No, potem veliko pozornosti, sposobnosti, zmožnosti kritične analize, to bo zdaj to tehtanje, kaj je bolj prav, kaj je dobro, kaj ni dobro, predvsem v smislu, ker rezultat doktorskega študija na koncu je neko delo, ki naj bi obogatilo tudi neko temeljno teorijo na področju, kar pomeni, da
mora biti nekaj takega, če tako rečemo, kar še ni bilo na svetu, nekaj novega, in prav gotovo, da bi zmogel opraviti nekaj novega, bo potrebno nekaj branja, klikanja, premisleka tudi, kaj je zdaj tisto, kar je aktualno in pa tudi smiselno. No, potem so pa jasno še vse te druge kompetence, ki pritičejo podiplomskega študija, zmožnost nekega raziskovalnega dela, vrednotenja, analize, sinteze, graditev, izpostavljanja nekih kompleksnih vprašanj in tako naprej. Predvsem pa jasno omogočamo preko programa, preko študija, da nadgradite to svoje znanje, da oplemenitite tisto, kar ste do zdaj že pridobili, marsikdo od vas tudi bogate izkušnje iz delovne prakse in na koncu jasno pripeljate svoj študij do nekega želenega rezultata. Zdaj, če si pogledamo samo strukturo, sam predmetnik, se pravi, študij traja 3 leta, 6 semestrov, semester je neka enota, ki jo imamo na fakulteti, to je v bistvu pol leta, ampak če pogledamo kar poletniki, bo mogoče lažje, imate obvezne predmete, ki se vežejo, ali pa temeljne predmete, ki so vezani na razvoj javne uprave in pa na filozofijo ekonomije, tudi na mikro- in makroekonomijo, potem imate pa možnost izbire izbirnega predmeta, ki je vezan na metodološke vsebine, po eni strani gre za neko družboslovno statistiko, po drugi strani pa imate predmet, ki je vezan na modele optimizacije javnega sektorja. Rekel sem tule, da izberete pač en predmet, ampak vedno študentom rečemo, če imate le možnost, poslušajte oba predmeta, to pa zato, ker boste na tak način razširili to svoje metodološko obzorje. No, potem pa, kot vidite, piše, da imamo tudi individualno razvojno delo, raziskovalno delo. V bistvu gre za vsebine, ki so vezane na pripravo vaše disertacije, gre za individualne raziskave, gre za doktorski seminar. V bistvu preko teh dveh obveznosti delate, pripravljate, oblikujete strukturo vaše disertacije, predstavite to strukturo potem tudi na ustreznih srečanjih. Na fakulteti imamo srečanje, ki mu rečemo raziskovalni seminar, tja so povabljeni vsi študentje, včasih tudi zato, da se izmenjajo znanje in pa nek pogled na vsebino, predvsem pa je tam zraven tudi mentor, morebitni somentor in pa komisija, ki spremlja doktorskega študenta. Ta komisija je neka novost v slovenskem sistemu, to se pravi, poleg mentorja in pa somentorja vam fakulteta oblikuje še eno telo, komisijo smo rekli, ki na nek način pomaga vam in pa mentorju pri določanju smeri vašega dela, vaše raziskave. Tako da na koncu, ko je zagovor, so vsa tista vprašanja, ki bi lahko bila problematična, razrešena že toliko prej. Tako da prav gotovo ena tehnika ali pa metoda dela, ki je študentom v veliko korist. No, potem v drugem letniku se pa odločite, izberete enega, prvi ali drugi modul. En modul se nanaša bolj na javno upravljanje, drugi pa bolj na ekonomiko oziroma bolj ekonomski modul. Znotraj tega modula sta 2 temeljna predmeta in pa 2 izbirna predmeta. Zdaj v okviru ekonomskega modula so vsebine bolj, ki so vezane na gospodarski razvoj in pa analizo javnih politik. V modulu, ki je pa bolj vezan na javno upravljanje, so pa vsebine vezane na človekove pravice, ureditev človekovih pravic in pa organizacijsko učenje in pa upravljanje znanja. Zdaj, kar se tiče izbirnih predmetov, 2 izbirnih predmetov, ki jih izberete iz nabora izbirnih predmetov, ta nabor je res širok, malo se dopolnjuje tudi, praviloma ga širimo glede na malo na aktualnosti, malo tudi na, bi rekel, pripravljenost in ene in druge fakultete partnerske, da ponudi še neke nove vsebine. Ni pa to edino, kar obstaja,
Tule imate tudi možnost izbrati izbirne vsebine kjerkoli drugje, bodisi v Sloveniji, bodisi v tujini, iz katerega koli programa, če je ta program na ravni doktorskega študija. Tako da imamo študente, ki se odločijo recimo za neke poletne šole, pa so te poletne šole lahko precej blizu, lahko je to Zagreb recimo ali pa Dunaj, so tudi poletne šole, ki so bolj daleč, takrat, ko študenti tudi dobijo neke štipendije ali pa neke mobilnosti, recimo Barcelona ali pa Oslo in tako naprej. No in tisti izbirni predmeti, ki jih tam opravite, jih po neki proceduri jasno priznamo, po proceduri, ne karkoli, ampak najavite vsebine, se pogovorimo in na koncu praviloma ni nobena težava. Na teh drugih inštitucijah lahko zberete tudi točke, ki so vezane na to vaše individualno raziskovalno delo, spet so to lahko neke poletne šole, skratka, kar veliko možnosti, kako zbrati, bom rekel, zahtevani nabor kreditnih točk. No, potem je pa še tretji letnik. V tretjem letniku pa nimamo predmetov v smislu opravljanja izpitov, ampak je tretji letnik namenjen raziskovalnemu delu. Potem je zaključni doktorski seminar. Pravzaprav bi rekli, to je ena generalka pred zagovorom. Če bi bilo karkoli morda še odprto, problematično, mogoče kakšna pomanjkljivost se tudi zgodi, potem na tem zaključnem doktorskem seminarju predebatiramo, se pogovorimo in rečemo, fino bi bilo ali pa tudi potrebno je dodati še tole in tole, to pa zato, da potem, ko je zagovor, zadeva poteka gladko. In lahko, vsaj kar je zdaj teh preteklih izkušenj, rečem, da z vsem to, s tem redom, oziroma s temi aktivnostmi, o katerih zdaj govorim, na koncu je sam zagovor disertacije več ali manj formalnost, ki se izpelje, ampak vse tisto, kar je potrebno, je bilo upravljeno že veliko prej. Mogoče še ena posebnost, ki je tudi del doktorskega študija, in sicer tekom študija morate objaviti vsaj en znanstveni članek s področja doktorske disertacije, se pravi kadarkoli tekom študija, in pa ta članek mora biti objavljen v reviji, ki je ustrezno indeksirana. To z drugimi besedami pomeni, da temo, ki jo boste obdelovali, raziskavo, mogoče tudi že neke končne rezultate, objavite v reviji, ki je na področju pomembna. Ne katerakoli revija, ta indeks, o katerem sem govoril, tule govorimo o revijah, ki so pomembne za razvoj upravne znanosti. No in še tista posebnost, ki je vedno prisotna, kadar gre za skupne študijske programe, in sicer en del obveznosti, to je 30 kreditnih točk, morate opraviti na partnerski inštituciji. To pa pomeni, da preko predmetov, zdaj v prvem letniku imate neke obvezne predmete, tako da za prvi letnik niti ne bo kakšna prevelika težava nabrati te kredite. V drugem letniku pa to pomeni neko predstavitev tudi svojega dela kolegom na Reki, mogoče tudi neka udeležba na nekih njihovih seminarjih, oziroma veliko študentov izbere tudi izbirni predmet, zato da pokrije, obkljuka tudi to obveznost. No in podobno ta obveznost predstavitve neke svoje ideje, bodisi da je to skupini ali pa nekem auditoriju na partnerski univerzi, oziroma lahko to v odnosu do nekega profesorja na Reki, ki potrdi potem to vaše delo. Nekaj tega je treba zbrati tudi v tretjem letniku. Nekaj pomeni ne veliko, ker predmeti, vsaj ti osnovni izbirni predmeti, so vredni 5 kreditnih točk, kar pomeni, da s predmetom, ki ga opravite v posameznem letniku, lahko opravite tudi že kar velik del te obveznosti. Zdaj tisto, kar študentje tudi pogosto uporabijo, ko zbirajo kreditne točke za svoje raziskovalno delo, rekel sem že, to so te poletne šole, potem so razni sestanki,
tako imenovani, ki potekajo na neko temo, potem so to konference, udeležbe na znanstveni konferenci, ki so zdaj spet vezane, saj v najširšem pomenu besede, na temo vašega doktorskega študija, tako da teh možnosti je veliko. Recimo, če povem samo primer, obstaja neko združenje šol za upravo v srednji in vzhodni Evropi, reče se NISPA-SE, vsako leto organizira konferenco, zdaj nekaj let nazaj, pred 2 leti je bila na fakulteti, letos je bila v Beogradu in v Beogradu je bilo kar nekaj, mislim, tam 6-7 naših doktorskih študentov, ki so spisali nek članek, ga tam predstavili in zato dobili neke točke, ki jih uveljavljajo oziroma jih bodo ali pa so jih že uveljavili za svoj doktorski študij. Zdaj, rekel sem, da je te točke možno, kreditne točke pridobiti tudi marsikje drugje. Dekan je povedal, kako zelo smo vpeti konec koncev v različne integracije, povezave, koliko teh sporazumov je znotraj Evrope, pa ne samo v Evropi, tudi recimo imamo partnersko univerzo na Kitajskem, kamor lahko tudi greste, mogoče celo za nekaj več časa, ker Kitajci kar radi, bi rekel, ponudijo štipendijo, običajno je tam pogoj, da se udeležite enega semestra učenja kitajske kulture in pa kitajskega jezika, potem vam pa sofinancirajo kar en lep del, lahko tudi študija, poti, namestitve in vsega tega. Mogoče toliko o programu, zdaj tisto, kar je zanimivo, jasno na koncu za vse nas, je pa vpis, potencialni vpis, zdaj, kar se tiče vpisa, pričakujemo, se pravi, bodo stvari nekje odprte, rok za prijavo je 8. september, potem nekje v roku enega tedna, tja do 15. septembra, ne bi bili znani rezultati. Se pravi, predvsem gre za to, da se preverjajo vsi tisti pogoji, se pravi, dokončana izobrazba, povprečna ocena in tako naprej. Zdaj, če ste študenti fakultete za upravo ali pa študenti ekonomske fakultete na Reki, potem teh dokazil ni potrebno posebej pridobivati. Če ste recimo študirali na Univerzi v Mariboru, potem boste pač neko tako dokazilo tudi pridobili. Potem, poleg prijave, poleg dokazila o doseženi izobrazbi, oddate tudi motivacijsko pismo. To motivacijsko pismo je za nas kar pomembno, pravzaprav tam notri napišete, kaj vas vodi, kaj vas spodbuja, da bi študirali, da bi bili nekoč doktor znanosti, in pa tudi ta kratek življenjepis. Ta motivacijska pisma, te življenjepise pogledamo tudi zato, ali pa še posebej zato, če bi bilo morda vpisa nekaj več, ali pa če bi bilo potrebno se odločiti o tem, koga vpisati, koga ne, potem je takrat ta življenjepis seveda in pa to motivacijsko pismo zelo, zelo pomembno. No in še nekaj se dogodi do samega vpisa, in sicer ob vpisu morate dodati tudi en osnutek, en koncept dispozicije doktorske disertacije, kar pomeni, da vsaj okvirno sliko, kaj bi radi raziskovali v okviru doktorata, morate imeti. Zdaj, a so to vsebine, ki so vezane na kadrovsko področje, je to zdaj nek upravni vidik nekega razvoja, mogoče ekonomika, skratka, osnovno idejo morate imeti izoblikovano. Zdaj ne govorim podrobno, ta koncept disertacije, to je približno na eni strani. Zakaj je to pomembno? Zato, ker ko boste pisali ta predlog, boste med sodelujočimi na programu poiskali tudi mentorja. In ta mentor vam bo pomagal izoblikovati osnovno idejo, nekaj takega, kar je primerno za doktorski študij, nekaj takega, kar še ni bilo, smo rekli, mora biti edinstvena, razvijate neko edinstveno idejo in pa tudi podati mora soglasje,
da je v primeru, da se postopek zavrti, da se vpišete, da pride vse skupaj na ustrezno komisijo, potem pa tudi na senat, da je pripravljen prevzeti mentorstvo. Zdaj tule imamo profesorje nekatere omejitve, recimo Univerza v Ljubljani pravi, da vsakdo, ki ima licenco oziroma vsakdo, ki dosega kriterije za mentorja, lahko sodeluje na tak ali pa drugačen način kot mentor, somentor na največ 5 doktorskih delih. Sliši se zelo veliko, ampak glede na to, če rečemo, zdaj študij traja 3 leta in še eno tisto dodatno leto, ko velja tema 4 leta, tako da v 4 letih kar precej profesorjev, bom rekel, nabere 3, 4, 5 mentorstv, tako da tudi, ko se boste pogovarjali, konec koncev vam bo profesor sam povedal, ali je zaseden ali ni. Ampak v principu pomagamo tule izoblikovati idejo, včasih tudi pripeljemo idejo recimo tega do komisije za doktorski študij, potem pa tam še enkrat pretehtamo, ali je ta predlagani mentor res tisti najboljši glede na vsebino, ki jo tudi vi predlagate. Kar se tiče samega opisa in pa plačila tudi, recimo, tole smo rekli, samo še ta vidik, ko se boste pogovarjali z mentorjem, vam bo tudi namignil, kateri metodološki predmet izberite, kar je pa spet precej pomembno, ker naj bo metodologija, poznavanje metodologije zelo neposredno vezano spet na vašo temo. No in kar se tiče šolnine, šolnina za vsa 3 leta študija znaša 11.000 evrov, razdeljena je po 3 leta, vsako leto 3.670 oziroma 3.660 evrov v zadnjem letu, s tem, da imamo tule eno res veliko boniteto zadnje leta, ko država poskrbi za sofinanciranje dela te šolnine. Zdaj, kakšen je znesek te šolnine, v tem trenutku ni možno povedati. To pa zato, ker recimo na konkretnem primeru Univerza v Ljubljani, Univerza v Ljubljani dobi določen znesek sredstev za sofinanciranje doktorskega študija, potem je pa odvisno od števila prijavljenih kandidatov, pa vpisanih kandidatov. Zdaj, če je teh kandidatov zelo veliko, je znesek sofinanciranja nekoli nižji, če je teh kandidatov nekoliko manj, potem je višji. Zdaj se pa ta znesek sofinanciranja giblje tam od 60 do 75–78% šolnine, kar pomeni, če bi zdaj vzeli primer recimo 70% financiranje šolnine, to pomeni, da tam 2300–400 evrov je sofinanciranih, dobrih 1000 evrov pa ostane potem kandidatu, da jih poravna. Obstaja pa možnost plačila v 6 obrokih. Zdaj tisto, kar je posebno tule, rekel sem ob vpisu, ob prijavi, ob sprejemu, ne vemo, kolikšen bo znesek sofinanciranja, in pa še en pogoj je tule postavila država. Pogoj za sofinanciranje je, da imate za prvi letnik, zdaj govorim, povprečno oceno predhodnega študija 8. Za sofinanciranje v naslednja leta, v drugi ali pa tretji letnik, je pa pogoj, da imate opravljene obveznosti in da redno napredujete. Zdaj tisto, kar je spet ena taka velika boniteta, ki jo daje država tule, je, da recimo v primeru, da ne bi napredovali redno ali pa da bi celo zaključili recimo po 2 letih sam doktorski študij, vam sredstev, ki ste jih prejeli za namen sofinanciranja doktorskega študija, ni potrebno vračati. Tako da tule res lahko rečemo, hvala državi, da omogoča oziroma da ceni tudi na tak način znanje.
Zdaj, seveda, informacij v samem programu je še več, lahko poklikate na spletni strani, verjetno ste tudi že malo pogledali, kako in kaj vse je tam zapisano, kakšni so pogoji. Če bo karkoli, se nam oglasite. Mogoče samo še, če povzamem tisto, kar študentje večkrat povedo in je vezano na program. Zdaj, kako vem, kaj študentje povedo, sam kot skrbnik programa sem dolžan skrbeti za izvedbo programa, kar pomeni, da se vsako leto študenti srečamo vsaj ene 3-krat, 4-krat. Po letnikih imamo srečanje, kjer se pogovarjamo po eni strani o stvareh, ki so študentom všeč, po drugi strani tisto, kar jih mogoče moti ali pa se jim zdi težko z vidika organizacije samega študija. Seveda potem to prenesem vodstvo fakultete pa potem kar lahko samo, kar pa ne, pa potem v okviru senata, ki je najvišje telo fakultete, morda pokorigira kakšen način izvedbe ali pa kakšno obveznost. To je to eno srečanje, no potem so še druga srečanja, ki pa jih usmerjamo glede na želje študentov to, tako smo imeli recimo v tem študijskem letu 3 take srečanja. Eno srečanje je bilo namenjeno, kako raziskovati in kako pisati znanstvena dela, članke, ki so vezani konec koncev potem na doktorski študij. Potem smo imeli eno delavnico na temo ravnanja z raziskovalnimi podatki. To pa zato, ker vse ti novejši pristopi, ko govorimo o znanosti in pa o javno financirani znanosti, govorijo o odprtih podatkih, govorijo o tem, da na nek odgovoren način ravnam s podatki, do katerih sem prišel. Tole je kar potrebno poznati te vsebine. No, tretje tako srečanje je bilo pa o orodjih, ki so študentu lahko pomoč pri raziskovanju, pri iskanju vsebin, pri pisanju. Konec koncev tudi en vidik tega je recimo, kako zdaj poskrbeti, da so viri ustrezno narejeni, da se pri tem sam ne mučim preveč, da v bistvu tudi tehnologija malo pomaga. Zdaj, mogoče še enkrat samo še to, ker opisujemo manjše število študentov, je tega osebnega stika več, lažje lahko usmerimo, mogoče tudi rešimo kakšen izziv, in to je tudi nekaj, kar študentje zelo pohvalijo oziroma nam tudi povedo, da ravno ta vidik, ta osebni pristop jim je oziroma jim je bil zelo všeč. Na nek način sem prišel zdaj do konca te predstavitve, pa me zanima iz vaše strani kakšno vprašanje, karkoli. Vem, da je bilo zdaj veliko informacij, mogoče tudi potrebujete, da si malo uredite vse skupaj. Zdaj, če vprašanja so, se prosim oglasite, če lahko tudi zapišete, če pa ne, pa res dobrodošli, da nam posredujete kakšno vprašanje, mogoče tudi, kaj pomeni za vašo predhodno izobrazbo, nek vpis oziroma obveznosti, pa lahko potem konkretno na vašem primeru pogledamo in vam tudi odgovorimo. Je karkoli? Zdaj, če prav razumem, vprašanj ni. Zdaj, če ni vprašanj, potem res še enkrat lepo povabljeni, da poklikate spletno stran, si mogoče preberete, predvsem pa verjetno vas bo zanimalo, kaj konkretno pomeni sam vpis, sami pogoji, konec koncev tudi morebitne obveznosti glede na predhodni študij. Če je karkoli takega, se oglasite, pa vam bomo rade volje odgovorili. Strani fakultete je za to odgovoren študijski referat oziroma tule z nami tudi kolegica Janja Juršič. Evo, tole imate zdaj tudi na zaslonu, tako da karkoli bo z veseljem in rade volje odgovorila. Dobro, če vprašanj ni,
Potem se vsem skupaj zahvaljujem za udeležbo in za izkazan interes. Dekanu hvala tudi za pozdrav in pa predstavitev programa. Želim vam, da pretehtate svojo odločitev, ker konec koncev znanje je tisto največ, a ne. Mogoče tudi, če razmišljate, če imate ideje, kako spreminjati stvari, a ne, mogoče tudi to pot do nečesa, da lahko spremenite bodisi v družbi, bodisi v okolju. Tako, hvala lepa, upam, da se jeseni vidimo, do takrat pa vam želim vse najboljše. Lep pozdrav in pa nasvidenje. Hvala, nasvidenje. Nasvidenje.